Ker, če smo pogovarjali o konfliktu med delom in kapitalom, je to seveda zanimiva filozofska debata, ne bo pa nič prinesla. Ne. Tako da sem vesel, vendarle, da je tukaj bilo danih nekaj identičnih predlogov, tako ko gre za obdavčitev, predvsem ko gre za poenostavitev postopkov. Tako da upam, da so si ljudje to pisali, ne, ker prišel bo ponedeljek, ponedeli, koalicijske pogodbe in če bodo te stvari zapisane v naslednje koalicijske pogodbe in dane neke trdne zaveze in javna beseda neka zaveza je, potem bomo vsaj korak bliže k rešitvi. Tako da hvala, ker ste prišli, moram pa reči to, no, da vas vsi poznajo. Ne. Znate poskrbeti tudi za to, predvsem svojim dobrim delom. Je po Sloveniji na tisoče dobrih podjetnikov, seveda. Ki pa ravno zaradi tega, kar je prej gospod Pečečnik govoril, sploh ne želijo, da se o njih govori. Zato, ker imajo pol samo težave, ne, čim so predstavniki dobri podjetniki, dobijo obisk davkarije, inšpekcije in tako naprej in pravijo boljš, ne, da se o nas ne govori. Zaradi tega je tudi v slovenskih medijih bistveno več negativnih zgodb iz slovenskega podjetništva, to vpliva potem tudi na nekatera razmišljanja, ki smo jih danes slišali. In dejansko, ne, prvi korak k spremembi je sprememba klime. Gospod Židan, je to, da mi